Tako bi predlagal, da mogoče naredimo v duhu tega filma ta pogovor, pa da rečemo tako kot Jesse, dajmo se pogovoriti o tem, kakšne so podobe, recimo otrok, ki jih intervjuvajo najprej, pri čemer ni napačnih, ne pravih odgovorov. Vse, kar o tem rečemo, je relevantno. Kaj bi rekli pravzaprav, kakšno predstavo o otrokih in mlajših mladostnikih dobimo pravzaprav iz tega filma? Ja, dobro dan, jaz mislim, da dosti realno. Ne? Tisti, ki delamo z otroki, pa ko se z njimi imamo čas tudi pogovarjati, vidimo, da razmišljajo zelo drugače kot naša generacija ali pa kot generacije še pred nami. Bolj na široko, več stvari jih skrbi, tudi imajo razloge za to. Veliko smo naredili narobe do zdaj, tako da mislim, da dosti na podoben način. Ja, še kakšen odziv? Ja, jaz mogoče sem videla tako, koliko so pozitivno naravnani, a ne, po eni strani, eni neobremenjeni, eni obremenjeni, odvisno v kakšnem okolju odraščajo. Naprimer, me je presenetil, kako so en fantak tam to zatiranje čustov, a ne? Eni so bili pa zelo odprti, no, tako. Še kakšen odziv? Svet, ne? Mislim, da tu opažamo, da odraža negotovi svet. Ne? Zdaj, če mi ene generacije naše, ali ko smo bili mlajši, je bil naš svet, recimo, ne vem, recimo, bolj sprogramiran, predvedljiv. Ne? Tle pa je zelo iskreno, kažejo strahove, ki tudi mi starejši mogoče malo boljše zapakiramo ali potisnemo. Ne? Še kakšno odziv? Izjava, mislim, da je bila punca, ko je rekla, da pri odraslih gre na živce to, da se ne ozrejo okrog sebe. Se mi je zdel, da so se otroci kar izkazovali to oziranje okrog sebe, tudi če so kdaj nekako posnemali te vzorce, ali pa kdaj tudi ne, ampak to oziranje v svet. No. Meni je kar težko govoriti po takem res močnem filmu, ampak recimo mogoče en tak otis je, ali pa mi film zopet potrdil, da otroci res vejo, vseeno, čutijo, vidijo, slišijo, razumejo. Če jim le damo priložnost, da jim prisluhnemo, pa prostor, pa nek, predvsem varen prostor, no, da lahko povejo, kar mislijo in čutijo, smo lahko v bistvu zelo presenečeni, ker se mi zdi, da vse živimo v podobnem svetu, sam mi res se nekako potlačimo, ne upamo povedati na glas, oni pa ja, tako da meni je predvsem zrelost teh otrok. Pa težko preko človek temu zrelost, no, pač to tako je. Krasno je, hvala. Ja, če bi to primerjali z recimo nekimi razlagami, ki smo bili še mi deležni recimo v času našega strokovnega izobraževanja o tem, kako otroci še ne zmorejo sistematično razmišljati, uporabljati nekih višjih kognitivnih zmožnosti, imeti neke predstave o pomenu, smislu in tako dalje, se zdi, kot da je to pač znanstvena fantastika. Ne? Ampak mi smo že spomladi pravzaprav gledali en film, ki je imel podobno, ki je odpiral podobno dimenzijo kot ta zgodba, recimo, ki se tukaj dogaja okrog intervjujev, ne?
To je bil film Futura. Res, da so tam spregovorili mladostniki nekoliko više starostno obdobje, ampak pravzaprav ja, šlo je za neko podobno ugotovitev, ne? Da otroci in mladi, da se bistveno bolj zavedajo, kaj se dogaja, predelujejo pač te občutke, imajo pač neke predstave, tudi neko vednost, kot smo jim jo mi odrasli pripravljeni priznati. Ker če jo enkrat priznamo, potem najbrž ta preprosta komunikacija, recimo starš sem tisti, ki vem, ti si tisti, ki moraš šele vedeti ali pa učitelj sem zato, ker imam znanje, ki ga ti šele moraš dobiti, ne bi več tako gladko tekla. Pravi, da je na nek način od podobe, ki jo zgradimo okrog otroka, mladostnika, odvisno pravzaprav tudi naša vloga. Ne? Vedno se oglejujemo, ne samo v ogledalu s sebi podobnimi, ampak tudi v opoziciji s tistim, pravzaprav, kar nas na drugi strani določa. Ampak dajmo odpreti še eno bolj zoprno vprašanje. Ne? Zdaj, če primerjamo to zrelost, ne? Otrok, ki so intervjuvani z recimo vlogo, ki jo igra v tem filmu Jesse. Kaj bi pa zdaj o Jesseju rekel? Ne? Mogoče za izhodišče ena izjava, ki jo Johnny nekje na sredi filma reče, se mi je zoprno o tem govoriti, ampak ne vem, ali je Jesse tako razvajen, ali sem jaz razvajen. Ne vem, če ste ujeli. Kaj bi rekel o Jesseju? Kako se odziva on? Je to neko zrelo odzivanje? Je to kaj drugega? Zdaj, ona dva se najde to v različnih situacijah. Ne? V nekaterih je očitno, da je vloga Jesseja drugačna kot v drugih. Ne? V nekaterih podpira recimo to, kar Johnny namerava, v drugih se upira. Ali gre tu za kaprice, ali gre za razvajenost, kaj pravzaprav za vsem tem? Jaz sem prej še želela povedati, da na nek tak način, kukor sem otroke dojemala v neki zelo taki odrasli obliki, sem njega dojemala v otroški obliki. Tako doskrat so bile, se mi zdi, nekako zabrisane meje med njunimi vlogama. Tako za zelo eno tako ranljivostjo se mi zdi, da je tudi sam pristopal v ta odnos. Uh-huh. Še kakšna ideja? Meni se zdi, da so, tem sem mest razmišljala, genialno prikazali ta v bistvu lik Jesseja v smislu, da so mu dali, to pač je scenarij napisan, ampak se pravi res zrelo podobo, kot kako se je zrelo odzival na določene situacije, ampak hkrati je on še vedno otrok. In so mu tudi v bistvu pustili to, da je lahko bil otrok v določeni situacijah. Recimo jaz imam 8-letnega, 9-letnega pravzaprav nečaka in zelo podoben nekako pri njemu to spremljam, kako noro odraslo in zrelo in kako čutno se odziva na ene situacije, ampak še vedno se rad igra, še vedno rad v svojem svetu, še vedno imaš česa ne razume in še vedno imaš kaj vpraša. To se mi zdi, da so super nekako pustili, no? Da še vedno je to eno bitje, ki vstopa v življenje. Ja. A meni se zdi, da Jesse je bil v nekih takih hudih življenjskih stiskah in je bil primoran, da nekako se naučil njih preživeti in to mu je mama pomagala, ne recimo neke strategije preživetja, medtem ko njegov stric se mi zdi, da ob njem spoznaval, da veliko stvari potlači in da je nekako
prisilil, da išče odgovore pri sebi in pokaže pristna čustva. Zdela se me pa, da ima en močen senzor za kdaj je nekdo z njim iskren in kdaj ni. Ne? In tukaj je bil precej ustrajen, tako neizprosen v iskanju iskrenega odgovora. Mene samo zanima, tle je recimo metodologija nastanka tega filma in scenarija. Ne? Zdaj, kako je to prepuščeno, da se on Jesse sam odzival, ne? Koliko je bil scenarij recimo strukturiran pa narejen. Ne? Ker je profesionalno film zelo narejen in vemo, kako dokumentarci nastajajo, ne? Da so dubli, so ponovitve zaradi tehničnih in drugih stvari in je to genialno, koliko pristno film zgleda. Ne? Zdaj pa vprašanje, mislim, da so morali malo njemu slediti. Ne? Ne vem, to je zdaj res eno vprašanje strukture pa nastanja filma. Ja, jaz lahko samo povem, da ko sem mal bral recimo izjave ustvarjavcev, ne, da je Jacqueline Phoenix povedal pravzaprav, da se mu redko zgodi, da je on, ki je v glavni vlogi, da se mora tako pravzaprav naučiti odzivati pravzaprav na to, kaj počne drugi glavni igralec. Ne, kar pomeni, da je bilo očitno kljub scenariju verjetno zelo velik spontanih situacij, improvizacij in tako dalje. Ne. Ja. Ja, še kakšen odziv? Pravzaprav, ko smo govorili, ko je bilo vprašanje, a je razvajen ali ne, ne, v enem trenutku sem jaz razmišljal ravno to noter, da v bistvu dva, ki se najdete v dveh teh različnih situacijah, a ne, in prideta skup, je morda v enem trenutku tudi meni zazvenilo to, a je res to nek asimetrični odnos, v smislu, to je nek otrok, ne, okrog katerega se vrti in tako naprej. Ampak zdaj, ko gledam film morda s korakom nazaj, vidim, se gre v bistvu za ta arbitrarnost, za vprašanje te arbitrarnosti odnosa. Ne? Vsak je prinesel nek svoj jezik, s katerim je govoril v ta odnos in ravno tukaj noc sta pa pol iskala tiste skupne točke oziroma tudi neke spore, neke oddalitve, ki sta jih imela. Ampak v bistvu je šlo ravno za to nihanje od enega k drugemu in na dolgi, mislim, do konca filma vidimo, da pravzaprav ravno skozi te oddalitve in zbliževanja nekaj zgradita skupaj. Tako da sam tega nisem videl na koncu, ne morem reči, da bi to videl kot asimetrično odnos v tem smislu razvajenosti ali pa nekega tega centrizma okrog tega otroka, ampak hkrati je ravno ta pogled na razvajenost meni odprl vidik na tega, kaj že bil tale glavni igralec, no starejšega, da je v bistvu on se s tem mogel tudi sam soočiti, kdo to on je. Ravno to mu je omogočalo pravzaprav, da se je soočil sam s sabo. Kje sem jaz, ker on pol reče, v enem trenutku nekako formulira, težko mi je, ne vem, kaj mu ne rečem. Najde me na tisti točki, a ne, kjer sem, ne vem, kaj ne pravzaprav naredim. In ravno te dileme noter se mi zdi, da je to poanta vsega skupa. Tako ja, on še na koncu pravi, še zdaj ne vem, kaj sem se zapletil. Nekar pomeni v bistvu, da je to razmerje odraslega in otroka zdaj tu prikazano na nek čist drugačen način, kot smo ga bili vsaj mi vajeni iz našega otroštva. Jaz, če se spominjam, meni so zmeraj rekla, bodi tiho, ko smo kam šli ali če so se od kakršnikoli stvari pogovarjali, ki sem jo tudi razumel. Ampak bodi tiho. Zdaj, ko tu je obratno, ne? Tu vidite recimo, da je kultura tega odnosa čisto drugačna. Pa ne samo to, meni se zdi, da to postaja vzorec. Človek gre po cesti in vidi ogromno mladih mam in očetov, ki se svojo hčerko ali sinom čisto resno pogovarjajo o resnih stvarih, ko da človek prav prisluhne. To je recimo vendar neka sprememba. Mene bi zanimalo to in mislim, da je to vse skupaj postavljeno v kontekst nečesa, kar to pedagoško področje, tako družinsko, kot tudi šolsko, v sodobnosti pridobiva, to je pravzaprav izjemno velik pomen prvo osebne izkušnje. Pravi, tega, kar človek doživlja, kako razmišlja, da ta moment dobiva
izjemno pomembno vlogo. Ne? Časi, in seveda, ko gremo o tem se vprašati, v kakih pogojih pa lahko nas zanima, kako otrok razmišlja, pa ne smo starši ali v šoli, takrat seveda to niso vprašanja, ki so recimo informativnega značaja. Takrat nas, mi ne predpostavljamo, da bo on izumil neko novo recimo informacijo, čeprav jo tudi lahko. Ne predpostavljamo, da bo on iznašel neko, ne vem kakšno, briljantno, logično rešitev. Tisto, kjer je moč, so prvo osebne izkušnje in to se mi zdi, da je poanta filma, ki jo je tudi kolegica gor naglasila, je izraziti svoje čustvo. Jaz sem nekako doživel, da se skozi ves film pravzaprav išče to, kako izraziti svoje čustvo. Ne, in zato je vmes je toliko tega bla, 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 nekjer ljudje rečejo, rad te imam, in ko, ja, ja, bla, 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 skratka, ko se to čustvo izraža površno, ali pa se obljublja neke rešitve, v katere ni mogoče verjeti. Ne. To je ta zaključek, vsaj po mojem mnenju, ki je bil, ne, kjer je celo Jesse podlegel temu, da je pravzaprav začel lagati. Ko je na vprašanje tam v tistem gozdičku, o tem, ko se je pogovarjal z mamo in komu je ona obljubila, kako bo prišel tudi oče domov in kako vse bo, ne, izjavil, dobro sem, dobro se počutim. Se spominjate, ne, in potem gre, to se stopnjuje v tisto, da on, Johnny, tega ne verjame, ne, in reče, daj, povej iz sebe tisto, kar v resnici v sebi imaš, ne, ker takrat je Jesse očitno ravnal, začel ravnati, tako kot ravnajo odrasli. Vsaj po mojem mnenju je, jaz sem to tako videl, gotovo, ste lahko videli drugače. In seveda, ko gre za vprašanje prvo osebne izkušnje, ne, je, kot še enkrat, kot rečem, tisto, kar je pri prvo osebni izkušnji pomembno, kar vsak otrok jo lahko izrazi, je to njegovo prepričanje, skratka nekaj, kar ni ne prav, ne narobe. Ampak jaz mislim, da je tako. Ne? Vi prvo osebna, in ten je problem, recimo, mene je preprosto zanimalo tudi, ko smo se pogosto srečevali v tej zasedbi, če se cela družinska vzgoja usmerja v ta koncept, kot ste ga recimo to videli, ali ima lahko šola v tem težave? Nekaj bistvo šole je, da razlaga tretje osebno izkušnjo. Dobre, tretje osebno izkušnjo je izkušnja znanosti. Ne? To je njeno poslanstvo. Zdaj, vprašanje, če dobiva v celotnem življenju, v družinskem življenju, v vzgoji recimo ta družini prednost, prva osebna izkušnja, nastane vprašanje, ali se pojavlja neka nova napetost. Recimo med vzgojo takega tipa, kot ste jo tu nekako videli, ker, kot jo svetuje mati, ne, takrat, ko je Johnny v zadregi, ko jo kliče po tistem konfliktu ob zobni ščetki, ne, in ona reče, pogovori se z njim in se opraviči. Ne, in potem sledijo opravičila. Enako tudi potem takrat, ko ga skuša spraviti domov, ne da bi se z njim pogovoril, ali bi šel domov. Ne. In on trmasto doseže, da ne gre domov. Ne. Skratka, ima moč in orodja, da prepreči to, kar je pravzaprav Johnny hotel z njim narediti, ne da bi se z njim prej pogovoril. Zdaj si lahko predstavljamo, kaj to pomeni, če je to vzorec in to je, vzorec, recimo, ki za to vzgojo stoji, ne? Ali se skratka to, kako to, na to gledate, ali to lahko pomeni večje zaplete, recimo, ki se že zdaj pojavljajo, ne si sami veste, med družino, starši in šolo. Ja, mogoče, če sem dodam, ne? Zdaj, ko je Zdenko omenil prvo osebno izkušnjo, seveda, prvo osebno izkušnjo imamo vsi. Noben nam jih ne more vzeti, ne. Večji problem je, da pravzaprav te izkušnje, ne, in vse tisto, kar potegne pač neka naša notranja predelava enega dogodka, ne, in z razumevanjem in čustovanjem vsem tem, da nimamo tega, komu sporočati. Da je to pravzaprav za, sploh ko gre za otroka, vizavi odraslih, da je za odrasle to nerelevantno.
Za odrasle je relevantno to, pravzaprav, da otrok počne nekaj predvidljivega, da se pač socializira, se prilagodi pač pravilom in da dosega uspehe tam, pravzaprav, kjer je njegovo vedenje nagrajevano recimo z večjim znanjem, onim tretjim, desetim. Ne? Ampak mogoče ste bili pozorni pravzaprav na proti koncu filma en strah, ne, Jessija, ali se ne bo njemu zgodil kaj podobnega kot njegovemu očetu. Ne? Pa mu on reče, ne, ne, teb se ne bo zgodil, ne, ker te je mama, si imel srečo, da te je mama naučila izraziti čustva. Ne? Zdaj, če pomislimo pravzaprav na to, kaj se je dogajalo v času zapiranja šol. Ne? Danes vemo, da je prišlo do prave pandemije pravzaprav čustven, duševnih stisk in celo duševnih težav in motenj, ne, ker enostavno tistega socialnega prostora, v katerem bi lahko otroci, mladostniki te prvo osebne izkušnje in doživetja delili med sabo in jih osmišljali, preprosto ni bilo več. Ne. Tako da to je pravzaprav zelo pravzaprav resen signal, ne, o tem, kako pomemben je ta vidik. Ne. Ampak še zmero, ne morem verjeti, ne, da bi se večina tukaj identificirala in rekla, ja, recimo, pa če otrok recimo zašul stisko, pa se zapre v WC, ne, zato da ne moramo potem z avionom odleteti ne vem kam, ker smo načrtovali, ne, pač razumemo to ne, kot neko njegovo gesto. Najbrž ni temu tako. Ali pač? Ja, to je pomembno, recimo, zdaj imamo že dokaz, ne, kaj je bistven prispevek šole? Po pandemiji imamo ta dokaz. Kaj je bistven prispevek šole, ne, tako, če se malo šalimo? Na področju znanja in uspehu se pravzaprav nikaj velikega zgodilo. Ali je šola vredno, deluje normalno ali nadaljava. Ne? Pomislite, uspeh matur in tako naprej. Katastrofe so pa na področju psihosocialnega stanja. Ali to kaže neverjetno moč, ki jo šola ima na tem področju. Jaz se nisem pri teh letih doslej zavedal tega, kar je recimo pandemija pokazala na tako plastičen način. Ne? Nikoli ni bilo v stroki soglasja o tem, da bi šola prevzemala odgovornost za psihosocialno stanje otroka. To je bila stvar družine, stvar, če je pokvarjeno službi, tako naprej. Ne? Šola ni psihiatrija in tako naprej. Ne, zdaj se je izkazalo, da je pravzaprav šola, ki to drži po konci. Ja, žal, ampak dobro v redu. No, ampak zdaj vemo. Da, vemo. Se pravi, jaz pri 80-ih letih, ko se profesionalno s to rečjo ukvarjam, tega nisem vedel. Ne. Šokiran sem, zakaj je film črno-bel in sam en sekvenca v modrini. Dobro, tako, meni tu imam jaz težave, ne znam si odgovoriti. Jaz sem si tudi najprej postavila vprašanje, ne, ali imamo zdaj igrani film ali imamo dokumentarni film. Jaz tudi spomladi, ko smo si skupaj ogledali ta italijanski film, ko najstniki dajo izjave, nisem bila čisto nekako sprijaznjena glede njihovih vseh modrih misli in tako naprej. Torej tudi tukaj na nek način ne moram reči, da so bile te izjave otrok, da so se me dotaknile, mislim, so se me dotaknile, ampak ta mešanca dokumentarno igrani film mi vedno daje nek tak mešan občutek. No, ampak, ja, je igrani film, a ne? To je igrani film. No, sej, tako, zato... Ampak ja, zato se mi zdi, da te izjave otroki so nas kot zelo pretresle, a ne? Koliko so njihove, koliko so pa pravzaprav del scenarij odraslih? Ne, to bi verjel, da so originalne, da so njihove. Igrani film je, ko gre za vprašanje, kako, kaj je z njima dvema in kako se pravzaprav tisti korpus izjav, ki ga vidimo, ne v ozadju, ki ga vidimo, kako se pravzaprav reflektira skozi individualen odnos. Ampak jaz verjamem,
To nisem nekjer... Mislite, da je dokumentarne, da so tiste izjave? Da, nimamo, jaz sicer nisem bral. Jaz sem prepričan, da so dokumentarne, res pa je, da so izbrali take, kot so jih izbrali. Ne? Zdaj, če se spomnite, tisti malo starejši, ne, še iz bivše Jugoslavije, ko je v reviji Nin so izhajale tedensko pravzaprav izjave otrok na razne abstraktne pojme in tako dalje. Ne? In potem so te bile zbrane v legendarni knjigi Olovka piše srcem. Ne? Zdaj, tam si dobil neverjetne misli, ne? Ampak jasno, ne? Kako si jih dobil. Jaz sem enkrat to metodo ponovil nekaj let nazaj, ko smo pripravljali eno tematsko številko, žal ugasle revije Emzin na temo otroštva, ne? Ampak seveda, jaz sem prosil svoje znance, kolege, kolegice iz vrtcev, da so otroke sprašvale o določenih pojmih in iz tistih tisočev izjav, potem seveda izbereš tiste, ki so najbolj take, ne, prepričljive. Tako da normalno je, da je ta končni izbor je nekak prirejen po meri seveda tega, kar je režiser hotel pokazati. Ampak da take izjave so pričakovane, da tako rečem, sem pa tudi absolutno prepričan, tudi svojih lastnih izkušenj. Da so jih dali brez napeljevanja. Tako, ja. Izbrane pa so bile, to je pa režiser naredil. Ja, se to je zdaj stvar čisto osebne pristopa, no, mene pač te stvari ne nagovorijo tako zelo, kot bi me mogoče lahko. Ampak pustimo to ob strani. Meni se zdi zanimivo vprašanje, ki ga pravzaprav film mi postavlja, ravno to, ne, da nam zelo učinkovito prikazuje nek družinski oziroma socialni vzorec in da pravzaprav v tem vidimo zelo veliko tega klica po vrstnikih. Ne. Jaz sem predvsem to videla. Ne, deček velikokrat reče, da nima prijateljev, da je zdaj on njegov edini prijatelj. In tu se mi zdi zdaj, pravzaprav se to nekako dopolnjuje s tem, kar pravite dr. Medvež, da je šola oziroma da manjka te socializacije. Ne. Zdaj vidimo, tukaj vzgoja že zelo pazi, da otrok ni pred ekrani, da ni izpostavljen digitalizaciji in tako naprej, ampak to, da ima... tak odnos v družini, s stricem, z mamo, torej z bližnjimi, ali ga to vendarle oddaljuje od vrstnikov, ali mu to omogoča neke socialne prilagoditve, ki mogoče ga ne usrečujejo? Mislim, vse ta vprašanja se mi pojavljajo. Ja, to je dobro opažena dimenzija dejansko. Tudi, ko sem jaz preomenil recimo učinke pandemije, ne, nisem s tem mislil izključno ali pa prvenstveno na to, kako so otroci in mladostniki pogrešali učitelje, ampak kako so pogrešali ta celoten socialni prostor. Ne. To je bilo bolj pomembno. Ne. In tam, kjer smo uspeli jim ta socialni prostor, tudi s pomočjo recimo spletnih orodij in tako dalje, ohranjati ali pa nadomeščati z nekimi surogati, ne, je bilo tudi težav bistveno manj. Ja, jaz bi rekel, da je to sporočilo, ki ga je Jesse dal o tem, da nima prijateljev, posledica, ali pa bi rekel, to je konstrukcija v filmu, ne, ki izkuša, jaz mislim, to načrt režiserja bil, ne, da enostavno ne upleta recimo nekih drugih dimenzij otroštva v to zgodbo, ampak samo vprašanje poštenega, iskrenega odnosa, ki ga lahko imaš do najbližjih. Vprašanje, ali v življenju narediš to, da si sposoben izraziti svoje pristno čustvo, ne, ker, če pomislite, kakšen paradoks je pravzaprav bil v tem, ne, da ti otroci znajo odgovoriti pri intervjujih na vsaka vprašanja. Potem pa Jesse naredi intervju. Intervjua Johnnyja. Se spomnite tistih sekvenc. In on zapored na njegova vprašanja odgovarja. Ne vem. Ne vem. Ne? Tako da to je... Tudi sicer, recimo, je en paradoks v samem konstrukciji filma, ne? Če vzamemo to zgodbo Jessija in Johnnyja na eni strani, na drugi strani intervjuje, ne? Ker v intervjujih
so, je bodočnost na nek način prikazana, tako ali drugače jo imajo otroci pred seboj, zavedajo se jo v njeni grozljivosti lahko, ne? Čeprav ne v najhujši, vedno vidijo nek izhod, to, zdaj ne vem, ali je to značilnost ameriškega tega socialnega in vrednostnega korpusa, ker italijanski je bil drugačen. Ne? Če se spominjate future, ne? Zlasti južne Italije, ne? Recimo ne to celo beg iz Italije, recimo ne te ideje o emigracijah, ne, to sicer ni bilo značilno za mladino v Milanu, ne, ampak tam bila praktično brezperspektivnost. Ampak, kaj hočem povedati to, ne, ta paradoks kakšen je, ne, naslov filma je povezan z eno zgodbico tam oziroma z enim, tam kot že si pravi, mislim, da je on, ne, pravi, ko, tist, ko se samo intervjuva, da pravzaprav da je prihodnost nepredvidljiva. Ne, da se nič ne zgodi takega, kar pričakuješ. Več, obratno, dogajajo se stvari, ki jih ne pričakuješ. In potem sledi dejno, kom, ne, potem sledi naslov. Ja, ti pa moraš iti naprej. Treba je živeti. Treba je živeti. Ne, to recimo, to je njegovo to, skratka je, zdaj, lahko se vprašate, ali je potem ta osnovna zgodba filma na način izraža brezperspektivnost, medtem ko intervjuji mladina, ne, ki se intervjuje okoli njega, pa izraža v bistvu neko drugo, celo neko drugo perspektivo v odnosu do življenja in razumevanja življenja. Tako da to lahko dodamo k vprašanju, zakaj nima prijateljev, ne, recimo ne, iz te konstrukcije filma bi čel kdo izvrskal. Ja, mogoče jaz bi samo rekla, no, da pač meni se, moja interpretacija tega vsega skupaj je bila, da sigurno to, da je imel, ne, pač psihotičnega očeta vpliva na njegovo otroštvo in na to, kako se je razvijal in tudi te sekvence vmeska so bile, kjer se je pač videl njegovo interakcijo z očetom, mislim, da niso bile pač prijetne za njega in mislim, da so vplivale na nek način pač na njegovo življenje in se mi zdi, da to pač kot posledica, da ni imel prijateljev, oziroma verjetno, da je pač bil na nek način drugačen od drugih. Mislim, jaz mislim, da je sigurno to pustil pečat na njegovo življenje in to bi se mi zdelo recimo ena čist lahko čist običajna, a ne, oziroma mislim, ja, v bistvu običajna reakcija na to, no. Pač nekje se lahko pozna, ne. Zdaj, v tem primeru bi se čist lahko poznal na, v tej sekvenci, a ne, njegovega življenja, kjer pač bi mogoče slabš funkcioniral v teh socialnih odnosih. A ne. Tako da, tako kot je potem tudi oče sam povedal, a ne, pač ima seveda neko mogoče močnejšo točko, a ne, neko zdravo mamo, a ne, ki pač lahko potem, bi rekla, vpliva kot nek boljši potencial za njegovo prihodnost, kjer se njegove psihične težave recimo ne rabijo ponoviti, a ne, tako kot so se očetov. A ne. Ampak tukaj še vedno je pa pač ta oče bil v njegovem življenju in zdaj ne vem, koliko bo še naprej, a ne, oziroma pač tukaj je vsem bil nek vpliv narejen. Ne. Tako da to zdaj zanimiv, mislim, kar pa se pa tiče tega odnosa med Jessijem pa temle stricom, no, sem pa mogoče sem hotla reči to, da da je zanimiv, mislim, tako se mi zdi, kakor da v bistvu cel čas, a ne, to, kar ste v bistvu, doktor Medveš rekel, a ne, tista sekvenca, kjer ga prepriča, da ne gresta na letalo, ne, se mi zdi, kakor da cel čas nekje do konca filma, kot da v bistvu otrok nekako poučuje tega strica, kako v bistvu biti starša, ne, ker konc koncev v bistvu je ta stric prvič nekako se znajde v tej situaciji, ne, in otroci nas dejansko učijo biti starše, vsazga izmed nas, ne, ki pač smo starši, to vemo, da smo šli čez to vse, čez kar je šel ta strica, ne, se pravi, čez neke občutke nemoči, ne vem, kaj je vse vmes doživljal, ne, takrat, kaj je, ne vem, in strahu velizga in kaj je zbežal, ne, tako, cel čas ga v bistvu kot vzgaja ta otrok tega, ne, v bistvu novo pečenega starša, če tako pogledamo, ne, ga se pač prvi znajde v tej situaciji in se mi zdi, da šele na koncu, ne, ko pač mu nekako prevzame v bistvu on to neko starševsko vlogo, a ne, kjer mu potem reče, ja, zdaj lahko izraziš svoje čustva in ga nekako vod čez to, se mi zdi, da šele takrat v bistvu prevzame sploh
to vlogo starša. Ne? Do takrat se mi zdi, da je tako pač zelo zgubljena, ne? Ne ve, kaj bi tam išče se, on ga v bistvu vod čez te njegove, ker v bistvu tudi od, mislim, od Jessija ne, pač je, kako bi temu rekla, doživlja močna čustva, ne? Recimo, kar bi spet ob, pred 9 letih, zdaj ne vem, pač lahko je pač običajno seveda, ampak lahko pa tudi bi bilo spet posledica, se pravim, tega vpliva očeta, ne? Ampak pač ima, vmes je kar, bi rekla tako, intenzivna, ne, otrok. Tako da, in je lahko seveda to naporno za pač odraslega, ki se s tem ne zna soočati, no? Tako da, tako, zanimiv film. To imate zelo prav. Če se spomnite tiste sekvence, ko se pogovarja Johnny z materjo po tistem dogodku v trgovini. Ne, pa mu mati reče, ja, povej mu, da si se prestrašil, popraviči se mu, pogovori se z njim in potem on reče, a tako preprosto je to. Ne spomnite tega njegovo, da to, to spoznanje, ne, da to je to, ne, ja, mati je čisto prav. Jaz bi še mogoče samo tole. Zdaj smo se mogoče preveč, ne dobro, da smo se ta pedagoški vidik tako izpostavili, ampak če gledam film kot celoto, zelo lep film z sporočilom, ki je tudi z drugega zornega kota videno, ne, z neko življenjskimi vprašanji, filozofijo nas starejših in tako da hočem reči, da je kot celota zelo dobro dodelan film in tudi druga razna razmišljanja povzroči, ne, se pravi, ne samo tako, da bi se preveč zapičili v neke detalje, ki so pomembni, ampak da ne zgubimo, cel, da ne vidimo cel gost, ne, ker je še malo večji. Vsem pravi imate, ja. Jaz bi se pa vrnila na to, kar je moja bližna soseda, sogovornica izpostavila. In sicer tudi mene je zelo, zelo tako nagovorilo to, da nima prijateljev, Jessie. In če se vrnem na to, kar je bilo kot vprašanje postavljeno, mislim, da ga je postavil profesor Medveš, skratka, kaj zdaj s to prvo osebno izpovedjo v družinskem okolju, kako to vpliva na šolo. Pa bom šla spet malo na svoje lastne izkušnje, torej mi smo odraščali v enem drugem obdobju in sama se spomnim, da ja, že pred 9 letih, verjetno že prej, smo te stiske se pogovarjali z vrstniki o teh stiskah. Torej prvo osebne izpovedi po mojih izkušnjah so bile med vrstniki. Zdaj se to seli, ali pa v tem filmu je to prikazano kot del družinskega okolja, kot del odnosa od otroka, odraščajočega z odraslim. Pa še en vidik, kjer se meni ta dvom poraja, tudi v smislu vloge šole znotraj psihosocialnega razvoja, ko je Jessie, ne vem že v kjerem kontekstu, aha, ki je unska padla, ne, našteva vse tehnike, kako se stresa rešimo. Ne. To je meni delovalo tako zelo odraslo in tako zelo naučeno. In sprašujem se, kako otroci v teh odnosih z odraslimi, koliko oni ne skušajo delovati tako, da bodo nam všečni. Pač te dileme mi je film odprl. Torej, prvo osebne izkušnje samo z odraslim oziroma družinskem okolju in ne več z vrstniki. Ja, tam je še en. Jaz bi mogoče se bi tole navezala na te izkušnje z vrstniki, pa pandemija in vpliv šole med najstniki. Jaz imam pa eno zelo dobro osebno izkušnjo. Imam najstniške hčerke in v njihovi šoli že kar nekaj časa, že pred pandemijo, zelo poudarjajo tak stik med najstniki, imajo urice za najstnike, kjer vse te teme predelujejo, no, te tehnike čustvenega predelovanja. Tako da mislim, da šola je kar na dobri poti, no. Odvisno verjetno od šole. Ne. Vodi pa to pedagoginja te urice za najstnike, tako da imajo otroci kar možnosti izražanja sebe in svojih stisk. Tako.
Ja, da, dobro, da ne bi pozabili, točno je to, da je film namenjen odraslim. Film ni namenjen otrokom, tako kot je gospod to ugotovil. Nekaj recimo najbolj taka težka izjava, ki jo v intervjuju dajejo mladinci, je bila, kaj si želijo od odraslih, to da gledajo okoli sebe. Ne, recimo, skratka, ampak to je, jaz sem film sprejel kot pedagogiko za odrasle, kot andragogiko, ne, se pravi, kot poduk nam, ne, ampak vendarle je to, dam, da v nekem smislu ne živimo prav iskrenega življenja, ne, da se gremo recimo neko zlasti lažno čustvo s tem, koliko krat se ponovi recimo v kritičnih situacijah, to preprost formalna izjava, rad te imam, rada te imam in tako naprej, kar je za ameriško kulturo, vse veste, zelo, zelo značilno, ne, recimo, ne, ampak da, to pa zaprav ni tisto, kar otroci pričakujejo, ne, otroč pričakuje nekaj bolj elementarnega, ne, in tu je Jesse, ko imate prav, ne, zgledal, kot da je malo bolan po svojem očetu, ampak mislim, da je to režiser, psihično bolan, ne, da je to režiser umestil noter, zato ker so te zahteve po čustveni iskrenosti, kdaj tako močne, ne, da so moteče. Ne. In v tem smislu je, v tem smislu jaz sem seveda razumel film, predvsem kot sporočilo za nas odrasle. Ne, to je. Ja, če jaz temu dodam, ne, ravno s to figuro očeta pravzaprav je uspel relativizirati tisti pojem, kaj je normalno. Ne. Ker kadarkoli se v tej pedagoški komunikaciji med Johnnyjem in Jessejem pojavi beseda, ja pa, a ne moreš biti bolj normalen, ja kaj pa je normalno? Ne? To se mi zdi, da je dost pomembna dimenzija. Na nekaj bi vas spomnil. Ne? Večina prihajate iz pedagoških vod, večina imate izkušnje pravzaprav z recimo nastopi naših psihoterapevtov v medijih, pa tudi iz kakšnih izobraževanj, ker nas pravzaprav podučujejo o tem, da je glavni problem psihičnih težav današnjega časa, ne, pretirano materinska vzgoja, ne, brez tiste močne figure, ki pove, kaj je prav in kaj je narobe in čemu se je treba podrediti in tako dalje. Ne. Zagotovo poznamo ta obrazec. Ne. Zdaj, kako to uskladiti pravzaprav z intenco tega filma? Pri čemer ne pozabite, ne, da, da so eni od citatov v filmu vzeti iz ene feministične študije o materinstvu, ne, ki izrazito pravzaprav kritično obravnava to mitološko vsemogočnost matere, ne, kot pač nek konstrukt. Ne. Ampak tu nekaj ne štima. Zdaj če nobeden od vas pravzaprav od stotih tukaj, le, ki ste, ni pomislil, da je ta film pravzaprav prikazuje neko klasično zablodo permisivne vzgoje, ne, ker se preveč popušča otroku, ne, hkrati pa očitno šolniki nič ne protestiramo proti tem, po moji oceni, popolnoma deplasiranim pravzaprav razlagam tega, kaj je tisto ključno narobe pravzaprav v današnji družinski socializaciji, zra če se prihaja do držav. Čem je, kako zdaj to skupaj spravi? Ja, dober dan. Meni pa se zdi zanimivo pri tem, ko ste prej omenili to čudaškost v bistvu na nek način, ne, tudi to njegovo ponavljanje, v bistvu to se tudi kot en leitmotiv ponavlja, ne, to, da se postavlja v položaj sirote, ne, v teh svojih igrarijah, ne, čudaških, ne, tu se mi zdi, da se odpira tudi, ne, da se odpira tudi ta polja verjetno njega kot posebnega otroka gotovo, ne, ker je, mislim, ni čisto običajen otrok, ma, ne, je bolj intenziven na marsikaterem področju.
pa tudi strahov verjetno, ne? Vseh teh strahov, ki so v njem, ki se mogoče na ta način ublažijo, ne vem, ne? Sirota, ne? Starša, oba nekoliko mogoče drugačna, nenavadna osamljenost tudi, mislim, mama se mu sicer seveda poskuša, ne? Približati. Ne vem, meni je bila ta zanimiva tudi ta motiv ne, sirote. Če nekoliko nadgradim to, ne, pravzaprav dve strukturi v filmu, kjer se ukvarja in Jesse in Johnny z najbolj resnimi vprašanji, ne, sta ena je čista fikcija, drugo so pa tisti neposredni pogovori. Ne pravljice kar tako. Ne, se pravi, v čisti simbolni fikciji in v resnem pogovoru o tem, kaj se z nami dogaja, se pravzaprav lahko soočamo pravzaprav s tem, da izražamo sebe, zastavljamo vprašanje in tako dalje. Ne. To je izjemno, izjemno pomembno in obeh ta prva osebna izkušnja pride pravzaprav na plano. Ne. Ti si še nekaj hotel dodati. No, to sem recimo ob tem, da je vidno, kako dominantna je recimo ta stvar, ker se med izjavami, ki jih mladi dajejo o tem, kaj tisto, kar jih najbolj v življenju prizadeva moti, je izjava o osamljenosti in nerazumevanju. Recimo te zgodbe Jessija sem jaz nekako doživljal kot metafore. Ne? Zlasti mi je fantastična ona z drevesi in glivami. Povezane so med sabo. Ne morajo se zgoraj povezati. Ne? Povezane so spodaj in se hranijo med seboj stisnem. Torej to, če si predstavljate, to je neka predstava o tem, kako ne bi družba izgledala. Če se že navzven ne moremo, recimo čisto, potem bi morali biti nekje v temelju. Nekje v temelju bi morali biti povezani. Nekaj teh metafor je notrno. O čudaštvu govorimo, svojo narekovajo govorimo, zato da je pač čudno je, recimo, se ne vem, če se vsi natančno zvedno, kaj pravzaprav se seboj potegne koncept prvoosebne izkušnje. Ne, se pravi, pristati na to, da sprejmeš resno prvoosebno izkušnjo otroka ali pa drugega človeka. Ne, otroka. Ne. Razmislite malo, kaj vse to pravzaprav pomeni in kako imamo lahko hitro težave. Ja, na to bi jaz navezal eno dodatno dimenzijo. Ne, prvi korak za to, da se to sploh lahko zgodi, je, ne, da si priznamo, da pravzaprav res nimamo prav veliko pojma o tem, kaj je tisto, kar v vzgoji zares deluje. Ne. In eden večjih, bolj svetovno znanih teoretikov današnjega časa, Gerd Bista, ne, je naslovil eno svojih knjig Beautiful Risk of Education. Ne, in govori o tem tveganju pač kot posledici tega, da ko si priznamo, da pravzaprav nam znanost ne daje egzaktnih razlag in posledično tudi niso možni recepti tistega, kar v vzgoji deluje. Ne. To nas lahko potem odpre zato, da moramo drugega preprosto poslušati, da ga moramo spodbujati, da govori o sebi, ker na tak način pač lahko pride do komunikacije. Dokler pa vi vstopate v vzgojo z eno vnaprej zgrajeno predstavo o tem, kaj otrok je, pa kaj mora zdati pri 3 mesecih, pa 2 letih, pa tako naprej, pa s nekim standardiziranim pogledom, pravzaprav se to ne bo zgodilo. Ni možnosti. Ne? In tu bi se morali zelo samokritično vprašati, koliko nismo mi podlegli pravzaprav tem tradicionalnim metodičnim pravzaprav zablodam, ne, ki so nam razlagale, kako če bomo sledili nekim takim in takim korakom, bomo uspešni učitelji, vzgojitelji in tako dalje. Ja, kar. Ja, jaz sem lihto hotla v bistvu nagovoriti, no, ker se mi zdi, da tako fajn film nagovori nek ta paradoks, kdo ima kakšno vlogo, no? Kdo koga uči. In se mi zdi, jaz sem specialna pedagoginja in sem imela eno punčko, ki je imela zelo izstopajoče vedenske težave. In da smo najprej zelo čez to neko rigidno prizmo, mi smo tisti, ki vemo, ne? Mi bomo analizirali vedenje, naredili korake ukrepanja, tako jasno. In nikamor ni šlo, ne? To je sem vedno večji problem bil. In potem sem jaz izstopila, čisto na enih urah iz te vloge in šla v to, ok, kaj mi ti govoriš, ne? Čez vse te nasilne izjave, ne, ubila te bom, ti mi to, moja mama je ta glavna, ki ve, ne ti. Tako čez vse to, kaj mi ti projeciraš, kaj mi s tem govoriš? In je bilo to recimo 3 leta tega odnosa in zanj sem mi rekla, a ti vidiš, kje sva zdaj, ne, glede na tisto začetek.
In je rekla punčka, kako bi lahko bila jaz še tako jezna, če me je nekdo tako prijazno poslušal. Nek v tem smislu. In tle se mi zdi lih to, no. Tako. Koliko je treba včasih sem slišati, no. Čez vso to, ja, komunikacijo otroka. Ta film se mi zdi mene nagovoril v tem smislu srečevanja med njima. In srečevanje se je zgodilo ravno tam, kjer je prišlo do tega, ne vem, momenta, kjer je ali eden ustrajal, da se vseeno ne pristane na hiter odgovor, ali pa on se zavedo tega, da ne ve. In tam se mi zdi, da je prišlo do tiste ranljivosti. In to se mi zdi, da je nekaj, kar je mogoče tudi dobro, da kot pedagogi se ostavimo, da se tam ta odnos zgodi, to neizrekljivo. No. In mi je bilo tudi take zanimive izjave, so mi bile, ko so kazale na to izmuzljivost, ko reče on, kaj pa naj smejem se, pa v resnici ni smešno, ampak to mi, s tem se izmuznem, ali pa ko je tudi, mogoče tudi te tehnike, na en način so bile zrele, na drug način so bile pa tudi nekaj, kar ga je oddaljevalo od tega, da je bila bolečina mogoče toliko močna, pa je hitro šel v neko tehniko. Teda se mi zdi, da je to, to se mi je zdelo pomembno. No. Morda poskušam ogibati ali bojiti sebe. Prej ste postavili vprašanje, ne? Zakaj smo šolniki tiho? Mogoče nismo tiho, pa vsak na svojem področju delamo na način, za katerega smo preizkusili in vemo, da deluje, se pravi, da delujemo iz odnosne komponente, čakamo pa na moment, ko bo očitno se morala zadeva sesuti sama vase, zato ker družba ni sposobna se odločiti, da je en resen premik treba narediti v šolstvu, zato da bomo prišli do stvari, ki si jih želimo. Ne? Še vedno to, kar ste omenili. Smo na standardih, smo na ocenah, smo na zvezdicah, smo na metrih. Čeprav se zelo pogosto pravzaprav strinjamo v tem, da to zmeraj slabše deluje. Tako da ne vem, če bi se čist strinjala s tem, da ne vemo, kaj deluje. Jaz mislim, da najbolj od vsega deluje odnos. Enostavno iz razloga, ker smo ljudje in tako je treba po moje vzeti tudi otroke, kot so ljudi. To je moja izkušnja in trdno sem prepričana v to in pač na ta način doživljam en tak vzajemen dober občutek pri mojem delu z otroki in to je pravzaprav edina stvar, da sledim sama sebi in temu, kar mi dajo otroci nazaj, da sploh še ustrajam v tem poklicu. To. Ja, to je, seveda povsem točno. Samo, veste, kaj problem je v tem, kako definiram odnos. Odnos je v bistvu dost raztegljiv pojem. Ne? Tudi konc koncu sam izobraževalni proces, če hočete, ne samo posredovanje informacij, tudi to je odnos. Ne? Ampak to je odnos, recimo, za katerega velja to, kar je kolegica prej omenila, ko je rekla, predpostavlja se, da sem jaz tisti, ki vem. Kajti informacijo jaz vem. Ko gre za vprašanje prvo osebne izkušnje in če je poanta na čustvu, potem niste to, ker ne veste. To je skozi filmov, kar naprej se vrti to. Mojega čustva ne poznaš, do njega nimaš dostopa. Ne? In to pa v bistvu spremeni vse. Ne? Tu pa učitelj ali pa vzgojitelj ni več tisti, za katerega se predpostavlja, da ve. Ne? In to je problem, recimo, s katerim ima danes šola, ne samo pri nas, ampak težave, ko gre za vprašanje, kako inkorporirati prvo osebno izkušnjo kot gradnika njenega dela.
Ne, dokler vas sili obdobja na 3 leta, da učence pripravite za neko objektivno preverjanje znanja, potem ste seveda v situaciji, kjer se uspešnost šole določa po tem, kakšen je rezultat, kakšne so ocene. Ne, to je postane kriterij. Ne, in vi veste, da recimo pri nas vlada filozofija, jaz sem tudi v njej bil dolgo časa noter, ko smo kovali te zgodbe, kot so eksterna preverjanja znanja, mature in tako naprej. Ne, je taka zgodba. Mi zdaj vsako leto dobivamo ogromno število podatkov, ki kažejo, kakšni so trendi razvoja v naših šolah. Spremljamo recimo ob tem tudi pogoje, pod katerimi se kaj dogaja, in tu goji neko filozofijo, da je mogoče odkriti neko kauzalno zvezo med tem, kaj učitelj naredi in tem, kakšne so ocene. In recimo ustrezni centri prepričujejo šole, da naj analizirajo vendarle te podatke, zato da bi zvišali kvaliteto dela šole. Se pravi, kvaliteta dela šole se kaže v teh podatkih. To je filozofija, v kateri ste. Ne? Jaz verjamem, da se v življenju dogajajo lepe reči vam in da niste tako strogo znotraj tega, ampak kak bi rekel, v sistemu, v sami filozofiji šole je to težava. Priznati neko vrednost čustvu otroka. Še zmeri smo pri tem, da se sprašujemo, kaj mi lahko otroku damo. Ne, to je glavno vprašanje, ampak to je vprašanje stare pedagogike. Gre za vprašanje, kaj lahko otrok da v tem procesu? To je nedodelano. Nimamo odgovor. Ampak ne more dati kot... Vse, otrok je fantastično biti. Jaz, ko gledam včasih dojenčka, ki se ne more prevrniti iz trebuha na hrbet, pa si mislim, poglej, tega ne zmore, a vendar ima vso aparaturo, ki je potrebna za to, da reši integralni račun. Nič mu ne bo zraslo na novo. Vse, kar ima, že ima. Organsko gledam. Sedaj, s tem bitjem imam opravka. Ne? In to je vprašanje, ki recimo je v teoriji relativno še dost nedodelano, da bi našli en ekvivalent v tem, da otrok, ki vam v razredu težave in vam nagaja, da je bolje, če se vi tisti hip z njim zmenite na nek način, pa najdete en način, raje kot da ga pošlete recimo k šolskemu pedagogu, psihologu in tako naprej. Pak, razumete, da vi priznate tisti hip, ja, tvoja čustva so ta hip pomembna. Razumem, jaz sem učil, vem, kaj pomeni to. Ja, počas bomo morali zaključiti, mogoče še se namenoma vrnem na 2 izjavi iz filma, pa da nekak poskušamo vsaj eno ohlapno sklepno idejo formulirati. Ena je tista, ki si jo Zdenko ti že omenil, ne, ko Jesse, ko posname svoje odgovore na fiktivna vprašanja, pravi, da je prihodnost to, da ne nekno načrtuješ in se to ne zgodi, ti pa samo greš naprej, naprej, naprej. Ne. Mislim, da je to geslo, ki bi ga morali pravzaprav si upisati kot temeljno pedagoško geslo. Ne. Lejte, vzgoja je pravzaprav neka komunikacija, pri kateri pravzaprav nikoli ne vemo, kaj bo delovalo, kdaj se bo nekaj zgodilo, ali se sploh bo zgodilo, ali bomo z nečem, kar ponudimo otroku, mladostniku, ga zares zainteresirali, ali ga ne bomo. Ko se bodo zgodili premiki, takrat, ko jih najmanj pričakujemo, ali pa ko bomo ne vem kako sistematično in dobro pripravljeni delali, pa do tega ne bomo prišli. In kaj moramo v tem početi? Ja, iti naprej. Priznati si pravzaprav, da tehnično nismo na področju, ki ga je tehnično možno obvladati. Da smo pa na področju, kjer pravzaprav vse poteka znotraj neke komunikacije. Ne? In mi moramo nenehno preverjati pravzaprav, ja, kaj se dogaja znotraj te komunikacije, kako jo dojema, doživlja tisti na drugi strani, ker mi tega ne vemo. Ne? Noben tega ne ve. Ne?
In druga stvar, ki se mi zdi zelo, zelo ključna, je pa čisto zadnja izjava iz filma, ko je že špica poteka, ne, ko pravi eden od intervjuvanih otrok, najdi način, da ti je dobro, ko iščeš samega sebe. Ne. Iskanje samega sebe je strašno naporno. Za odrasle, pa tudi za otroke. Ne. In če najdemo način, da pravzaprav v tej nedokončani zgodbi najdemo smisel, ne, potem pravzaprav se mi zdi, da smo kar dobro sporočilo tudi za ta film našel. Pa še ti kakšen komentar, Petra? Ja, jaz sem to pomislila, koliko tudi različnih načinov tega naprej je tu pokazanih, od zgodb do te domišljijske igre, do tega ustrajanja, do spremembe okolja ali pa umika v avtobus, ali pa, se pravi, da je tu ta mnogo tera paleta, no, v tem. Ja, bomo zaključili. Hvala za zelo bogat pogovor in upam, da se še kdaj srečamo.